und waren dann doch angenehm überrascht, dass man alles reinmachen kann, dass es halt auch schmeckt. Aber etwas Bernie. Alte Rezepte, Teig. C'était un plat traditionnel à la campagne quoi. Ich hab's nie vergessen und ich denke mir, meine Enkelkinder werden es auch mitnehmen. Jednota ještě bude Ivano trvat. Pojď připravit stůl. Esto es una delicia. Esto es una pena que por la cámara no se pueda notar el sabor ni el olor que tiene. Za sosedovo mizo. V petek ob 21.35 na prvem programu televizije Slovenija. Šivače so nazaj na polce, zdaj pa daj. To Mercator ja in novi sičica. Šivače so nazaj na polce, zdaj pa daj. Zbiraj sličice in poišči nove živalice. Napolni album še hitreje in obišči Mercator, kjer ti nakup izbranih izdelkov prinaša dodatne sličice. Mercator. Rogaška Slatina predstavlja vzpon na najvišjo stavbo v Sloveniji. Doživetje za pogumne in radovedne. Stolp kristal. Na vrhu je vse kristalno jasno. O, sosed, kje se srečamo? A Lidl Plus imate? A, imate. A kupone ste aktivirali? S plusom na dlani vsak gost prihrani. Ko se dnevni ritem ustavi zaradi krčnih žil in oteklih nog, si pomagajte z Lioton 1000 gelom. Blaži boleče noge, jim vrača lahkotnost in prijetno hladi. Lioton 1000 gel za zdravje in lahkost vaših nog. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Ja, ne vem, da so te včer podražili, ampak spust. In na pol. Prestopi K1, pa boš imel z računom na pol mir. Zavedno. A1. V kampu pri pavšalistu se vedno znajdejo isti gostje. O, sosedje, imate piknik? Nihče ne verjame, ampak zmešaš kajmak z načo sirom. Čakaj, da te namažem, ej! Kaj nazaj s to kremo? Ne jem ribe, a lahko dobim kaj drugega. Tuno! Ma, ne bodo žvar. To gre vse mem. In vedno je tam tudi žar legenda, ki lahko s svežimi in kakovostnimi izdelki iz Lidla zadovolji vse goste. Lidl, preprosto več za vas. Presenečenje. Spet slabo pomita posoda. To se zgodi, če uporabljate trde tablete za pomivanje posode. Zato zamenjajte tableto. Tada! Z inovativno kapsulo Finish Ultimate Plus, ki se hitreje razgradi in je trikrat učinkovitejša, ter zagotavlja sijoče čisto posodo že po enem samem pomivanju. Finish Ultimate Plus za naše najboljše rezultate pomivanja. Nazaj v šolo z Deichmannom. Vrhunske blagovne znamke že od 34,99 evra. Obožujemo čevlje in cene. Deichmann. Super sobota v Lidlu. Jagnje v kosih 11,99 za kilogram. Tunina v oljčnem olju Rio Mare z aplikacijo Lidl Plus 76% popusta na drugi kos. In ploščate brezkve 36% ceneje. Lidl. Preprosto več za vas. Lidl.